Jaz sem Nevenka Mlinar, zdravnica iz Srednje Soške doline. Za bolne ljudi sem se zavzela, zato ker je vsako življenje pomembno. Meni to trka že vsa leta, več kot 20 let, kar sem v tej ambulanti, ta zgodba o azbestu, o tem, kako je nekaj iz, na njihovem delovnem mestu ali pa v bivalnem okolju prizadelo tako zelo njihovo zdravje. Ne? In zavedanje, da teli ljudje dihajo, sedaj pa je zrak, ki prihaja iz sosežigalnice, ta misel na to mi ni dala več spat. Ne? Potem so pa tudi kolegi moji, kolegica mlajša, se aktivirali, me spodbudili, tako da je nastal ta zdravniški poziv, da bi sprejeli pametne odločitve v prid zdravja in življenja ljudi, ne pa v prid kapitala. Jaz, ko grem v ambulanto, ne vem, kaj me čaka. Ne? Danes sem doživela nekaj zanimivega, ko je prišel moj pacient, ko sem tako šla na en požir kave, je stekel za mano in rekel, joj, doktor, se samo nekaj vam moram pokazati. Mislim, da mi bo pokazal izvid kak, ne, pa kaj tazga. In je rekel, gledajte, to je moja mama, ki je stara več kot 100 let in to je moja vnukinja. In je, on je bil tako vesel, ko mi je to pokazal, ne, da sem videla, kaj pomeni, kaj je v njegovem življenju pomembnega. Ne. Pokojni profesor, ki nas je učil na specializaciji, rekel, da človek je kriv tudi za tisto, kar česar ne naredi. Ne? To pomeni, da če sem jaz vedela, da je tukaj zdravstveno stanje teh prebivalcev slabo in da se nisem potrudila, sporočila, bila nekako aktivna v tem smislu, jaz mislim, da bi si celo življenje očitala, da nisem bila na pravi strani te zgodbe. Odziv zdravnikov v zadnjem dobrem letu je bilo zame veliko pozitivno presenečenje, da je toliko zdravnikov pokazalo svojo voljo, da bi spremenili stvari na boljše. To bo pokazal čas, koliko je pomembno, ne? Ali bo kak učinek, ali bo okolje za te ljudi bolj prijazno in manj škodljivo za njihovo zdravje. Bomo s tem svojim delovanjem, vsi zdravniki, ki se za to zauzemamo, kaj dosegli, da se bo izboljšala okoljska situacija v Srednji Soški dolini. Ne razmišljam o idealnem svetu, razmišljam o boljšem svetu, o tem, da ne bi v okolico, kjer je toliko zelo bolnih ljudi, še dodatno onesnaževali in poslabševali zdravstveno stanje. Odločitev je bila prava, nikoli mi ni bilo žal, da sem šla na medicino, nikoli mi ni bilo žal, da sem se odločila za splošno medicino.